Dopustim si ustvarjanje tega prostora in tega časa, da stvari začnejo prihajati k meni, kar je seveda najboljši način za uresničevanje, in to se dogaja na ful lahkoten način. Zakaj se konec leta nikoli ne pripravljam in ne manifestiram aktivno prihodnjega leta? Pripravljam se na prihodnje leto, ampak ga ne manifestiram aktivno. To se mi zdi zelo, zelo pomembna tema, tako da grem kar na samo temo. Tako sem bila namreč vodena in ugotavljam, da me ta pristop, da zadnjih nekaj let ne manifestiram prihodnega leta ob koncu iztekajočega se leta, ta pristop me daje v energijo miru in s tem zelo potentno energijo kakovostnega zaključevanja ter biti s tem, kar je. In to je pravzaprav bistvo, da preden gremo naprej, stvari tudi zaključimo. Bolj kot se namreč približuje konec leta, bolj kot se stopnjujejo tudi take bolj nasičene, težke energije, lahko prihaja tudi do tesnobnosti, do občutkov neke praznine, hkrati pa se trpajo naši urniki, kar lahko prav tako privede do nasičenosti energije. Vse to vpliva na nas in pa na samo potentnost manifestacije tega, kar si želimo spremeniti, narediti drugače, začeti v prihodnjem letu. Vendar pa je bolj kot karkoli drugega zelo pomembno to, da dosežemo ta notranji mir, ki ga pa meni pomagajo ustvariti tudi lahkotna zaključevanja stvari, za kar pa si vseeno vzamem čas, ker si je potrebno vzeti čas za to. Stvari namreč, ki ostajajo nedokončane, ustvarjajo težo in pritisk, ki ni nujno, da je zelo zaznaven, ampak vendarle obstaja. In te stvari čakajo, da jih dokončamo. Kajti šele, ko so stvari zaključene, lahko gremo naprej na svoj naslednji nivo delovanja. In tako tudi sama izkušam življenje in izkušam to, kar je kvalitetnega tudi na področju tega, k čemur si prizadevam. Tako da sam še enkrat preverim, ali se slišimo. En like je, ok, super, zgleda, da se slišimo. Zapišite morda v chat, odkot se javljate. Zelo vesela sem, da ste tukaj. Na to temo bom potem naredila tudi kratke, kratke readinge, se pravi, kaj lahko vi naredite še v tem letu, da se pripravite potem na manifestacijo v naslednjem letu. Torej, če nadaljujem. Zato tudi konec leta, ki je zame precej deloven, nikoli ne usmerjam svoje energije v prihodnost. Svojim načrtom se pričnem počasi posvečati šele konec decembra, šele res tik pred novim letom, poglobljeno pa nekje do 3. tedna januarja, ko jih res zasidram in zares štartam v novo leto. In tako si dopustim si ustvarjanje tega prostora in tega časa, da stvari začnejo prihajati k meni, kar je seveda najboljši način za uresničevanje in to se dogaja na ful lahkoten način. Zaključevanje procesov, skozi katere gremo, je namreč zelo, zelo pomembno. In bom dala tale primer. Mogoče ni najboljši, ampak je najbolj nazoren. Ko kirurg, na primer, operira, če ne bi te operacije zaključil do konca, tudi tako, da rano, ki je nastala, zašije, da na njo da obliže, kasneje pacienta obdrži še po operativni negi, lahko ta pacient izkuša po operaciji precejšnje težave. Pride lahko celo do tega, da se rana odpre in povzroči še večjo škodo kot prej. Zato je zaključevanje pomembno. In kot kaže, bo december tudi tak mesec, ker že sedaj
intuitivno prihajajo pač ta sporočila oziroma energija. In zaključevanje stvari v življenju je pomemben korak na poti tako duhovnega, čustvenega kot fizičnega razvoja, ker ustvari ta potreben prostor in usklajenost za prehod na naslednjo stopnjo. In tukaj v nadaljevanju je še razširjen pogled na to, zakaj je ta proces tako pomemben. Zaključevanje stvari, ne glede na to, ali gre za odnose, projekte, navade ali čustvene vzorce, je namreč bistven korak na poti duhovne, čustvene in materialne rasti, kot sem dejala, in če se želimo uspešno premakniti na naslednji nivo delovanja, je pomembno, da spoštujemo procese zaključevanja v vsakem od naštetih vidikov, se pravi čustveno, fizično in duhovno, zato da lahko ustvarimo prostor za nove priložnosti in razvoj. In gremo zdaj malce globje v duhovni vidik zaključevanja. Kaj se dogaja, če tu ne zaključimo stvari? Duhovno nerešene zadeve pogosto predstavljajo karmične vezi, ki jih je potrebno zaključiti. In če puščamo stvari nerešene, nas lahko to energijsko veže na preteklost in blokira pretok obilja in priložnosti. Sama to vidim, ko delam z poljem ljudi, kot take energijske vozle, ko na primer delam prestrukturiranje čaker, intuitivno svetovanje. In zaključevanje je tisto, ki omogoči, da stopimo na višjo vibracijo in se uskladimo s svojo božansko potjo. Potem druga stvar pri duhovnem vidiku zaključevanja, ki je pomembna, je čiščenje energije. Ker odprto energijsko polje, če preveč odprto ali pa temni oblaki in sluz, ki jo pogosto najdem v polju ljudi, s katerimi delam, zmanjšajo pretočnost z življenjsko energijo po telesu. In prakse, kot so meditacija z namenom čiščenja polja in polnjenje čaker, odpuščanje in koncentracije, vse svoje energije na namen, tudi pomagajo sprostiti zastano energijo iz preteklosti in ustvariti prostor za nove duhovne poglede in rast. Tretja stvar, ki je pomembna pri duhovnem zaključevanju, je spoštovanje naučenih lekcij. Vsako poglavje, ne glede na to, kako zahtevno je, prinaša namreč modrost. In če si vzamemo čas za razmislek o tem, česa smo se naučili, to omogoča, da vključimo te lekcije v svojo sedanjost in se pripravimo na ta naslednji nivo svojega duhovnega in materialnega obilja. In če povzamem, nam zaključevanje na duhovni ravni omogoča, da sprostimo navezanosti, ki ne služijo našemu višjemu namenu. To so lahko stari sistemi prepričanj, omejevalne duhovne prakse, nezdrave povezave s preteklimi izkušnjami, ki nas obremenjujemo. In če ne zaključimo starih poglavij, se energija tega zadržuje, kar nam preprečuje, da bi v celoti stopili v sedanji trenutek in s tem v prihodnje možnosti. Šele ko stvari zaključimo, ustvarimo to čustveno, energijsko in mentalno jasnost, ki je potrebna za uskladitev s svojim najvišjim jazom in namenom. In to omogoči tudi kakovostno zaupanje v vodstvo vesolja in občutek večje povezanosti z lastno notranjo modrostjo. In če želite na tem več delati, Jernej je zapisal, lep pozdrav, zaenkrat se je ok, super, super, hvala Jernej za ta feedback. Torej, če želite na tem več delati, res, res obvladati te stvari, to duhovno, svojega duha, recimo delo s svojim duhom, vas srčno vabim v 10-mesečno izobraževanje intuitivnega vodjo, kjer bomo krepili karizmo, avtentičnost, notranjo moč, se učili uporabljati vse svoje intuitivne kanale in delati z energijo. Skratka, zelo poglobljeno je in vsak modul posebej nagovarja pač te korake do izgradnje tudi 5-dimenzionalnega svetlobnega telesa in ustvarjanja tega notranjega potenciala za zunanji uspeh.
Do konca leta je vpis v intuitivnega vodjo še odprt, srčno vabljeni, za več informacij mi pa pišite in se bomo dogovorili za uvodni pogovor. Gremo zdaj na drugi vidik zaključevanja, ki je čustven vidik. Ta pa omogoča sprostitev čustvene prtljage, ker zadrževanje nizkovibracijskih občutkov, kot so jeza, žalost, obžalovanje, vas lahko čustveno obremeni. In s priznavanjem in transformacijo, da si priznamo pač, kakšna čustva imamo, včasih pač ljudje niti ne znajo, ne vem, definirati svojega čustva, ampak če si priznate čustva, ki jih imate, in s transformacijo teh čustev, se lahko dobesedno osvobodite in pričnete doživljati potem tudi večje veselje in mir. In to vam lahko 100% zagotovim iz svojih izkušenj in tudi seveda iz izkušenj strank, s katerimi sodelujemo, vedno pač s tistimi, ki jih lahko sledim tudi na dolgi rok, ko sodelujemo v teh daljših izobraževanjih. In življenje je tako veliko lepše in veliko bogatejše. Čustveni vidik zaključevanja pa prinaša tudi zdravljenje notranjih ran skozi sočutje do sebe in odpuščanje tako sebi kot drugim. In to zdravljenje je nujno potrebno za izgradnjo čustvene odpornosti in zaupanja v sposobnost reševanja morebitnih prihodnjih izzivov. Čustveni vidik zaključevanja pa prinaša tudi večjo jasnost. In to je izjemno pomembno. Če imaš ti lasersko jasnost, lažje ustvariš ta namen, ki potem odpre polje, ki ti odpreš polje, skozi katerega dopuščaš, da stvari pridejo k tebi. In seveda, čustven vidik, no, pri tem nam lahko pomagajo usposobljeni svetovalci, skozi pogovor, skozi terapijo. Lahko si pomagaš pri čustvenem vidiku tudi sama ali pa sam skozi vodenje dnevnika ali pa z samo coachingom, ko se na primer snemaš, govoriš v kamero o svojih čustvih, o tem, kaj doživljaš in potem greš čez posnetek in nekako ozavestiš neke stvari. In to seveda preverjeno vodi v večjo jasnost glede svojih želja in glede tega, kaj si želimo nesti naprej v novo leto in v to, kaj je potrebno pustiti za seboj. In če povzamem, je čustven vidik zaključevanja potreben za to, da se ozdravimo, da se osvobodimo čustvene prtljage, zaradi katere zagotovo obtičimo nekje in zadrževanje preteklih bolečin, obžalovanja ali nerešenih občutkov lahko blokira to čustveno odpornost in vodi do vzorcev samosabotaže ali strahu, ko gre za neka nova prizadevanja. Čustvena obdelava zaključevanja, bodi si z odpuščanjem, tisti, ki ste v elitnem umu, imate zelo dobro orodja za to, bodi si z odpuščanjem, pripoznavanjem tega, kaj se dogaja, ali pa introspekcijo, omogoča, da sprostimo ta zastana čustva, kar nadalje odpira nove priložnosti, ki jih lahko sprejmemo, saj naš čustvena prtljaga ne zadržuje pred tem. Sprejemanje, sposobnost sprejemanja je tudi neke vrste umetnost. In s tem sem se jaz v svoji rasti veliko ukvarjala. In ta proces zdravljenja vodi do čustvene zrelosti, ki pomaga pri krmarjenju prihodnih izzivov za večjim ravnovesjem in samozavestjo. In še tretji vidik zaključevanja želim osvetliti in podeliti. Fizični vidik zaključevanja je enako pomemben kot čustveni in kot duhoven vidik, kajti odstranjevanje navlake je nujno in fizični prostor odraža naše notranje stanje. Zunanji kaos, notranji kaos, zunanji kaos. In zaključevanje nalog, kot so očiščenje doma, dokončevanje projektov ali poravnava dolgov, pomaga ustvarjati občutek reda in pripravljenosti na nove začetke. Sama vem, kako dober občutek je, ko se sama fizično lotim čiščenja doma, čeprav mi to ne diši, ampak vsake toliko ga
res natančno čistim, zato ker gre ne samo za fizično čiščenje, ampak tudi energijsko čiščenje, s čimer zamenjam tudi samo energijo in postavim nek nov namen. Potem, ko to naredim, se seveda zmeraj počutim zelo lahkotno in zelo zadovoljno. In pri fizičnem čiščenju se sprošča tudi ta fizična napetost. Nedokončani posli se lahko recimo kažejo kot stres ali napetost v telesu in prakse, kot so, ne vem, joga, qigong, dihanje, tudi druge vrste vadbe, pomagajo sprostiti to shranjeno zastano fizično energijo in ustvariti bolj zdravo, prosto pot za naslednji nivo delovanja, bivanja, dela, odnosov in tako naprej. Ker s čimerkoli se ljudje ukvarjajo ali pa rečejo, meni je ok, tako kot je, jaz vedno to pogledam s kančkom dvoma v to, ali je to resnica ali ne, zaradi tega, ker mi smo narejeni za to, da si prizadevamo k temu, da dosegamo svoj maksimalen potencial. Zato smo tukaj, da izkušamo, skozi izkušanje potem razvijamo neke svoje sposobnosti, ki jih imamo. In tretja stvar, ki je pri fizičnem zaključevanju tudi pomembna, je, da vzpostavimo neke rituale zaključevanja. Zelo oprijemljivo je na primer pisanje pisem, ki jih nikoli ne pošljemo, neka zaključna slovesnost ali pa simbolično sprostitev nekega predmeta, ki nas drži energijsko povezanega, vpetega v preteklost. In vse to lahko utrdi občutek neke fizične dokončanosti in okrepi namero tega, da se res pomaknemo naprej. Jaz sama, na primer, ob rojstnem dnevu moje preminule mame, zmeraj naredim, nekako tak sem vodena, začutim, da moram nekaj napisati in napišem pač objavo na Facebook, tako pač kaj se je dogajalo v prejšnjem letu, zelo na kratko in nek občutek imam, da moram to odposlati. In tako čutim in še zmeraj nekako je to del procesa zaključevanja te zgodbe z njo, tukajšnje, tuzemske zgodbe z njo. In ko to naredim, se počutim tako dobro, ne? In naprimer, šele sedaj sem se ločila od že zelo zdelane pižame, ki mi jo je pred mnogimi leti moja mama podarila za Božička. Zelo stara pižama, ampak je že bila malce raztrgana na nekaterih delih in sem letos oziroma zdaj pred kratkim rekla, ok, zdaj pa je odslužila, ločim se od nje. In recimo, to je tudi del tega fizičnega zaključevanja, ki je pomemben. In če povzamem, je fizično zaključevanje pomembno tudi zato, ker mi se fizično držimo nekih predmetov, rutin, okoli, ki se ne ujemajo več z našimi novimi cilji ali višjimi vibracijami. In to nam jemlje energijo, to nas izčrpava. Ker recimo naša družina, moja družina je šla tudi skozi gromozansko fizično čiščenje, ko smo mi prodali hišo in se preselili v stanovanje. V bistvu smo downsizali vse. Veliko navlake je bilo, ki smo se je znebili, ker je nismo mogli vzeti s seboj. Ampak na tak način, čeprav je to bilo res, res veliko delo in ni bilo enostavno, na tak način se je odprlo mnogo, mnogo novih poti, tako za naju s partnerjem, kot za mojo hči, kot počasi se odpira, moj sin še tega ne vidi, ampak tudi njemu se odpirajo neke bolj enostavne poti, kar bi se sicer, če ne bi tega naredili, zelo, zelo težko odpiralo. In bi nas v bistvu vedno bolj začelo težiti nekaj, k čemur si prizadevaš, pa ne narediš potrebnih sprememb fizičnih, recimo tudi čiščenja fizičnega, pa te začne vedno bolj obremenjevati. Torej, fizično zaključevanje je lahko temeljito čiščenje svojega okolja, sprememba prehrane, s čimer se jaz sedaj ukvarjam, ali pa celo prilagajanje svoje dnevne rutine, ki odraža trenutne vrednote in prednostne naloge, ki jih imamo.
Ko odstranimo staro, se lahko tudi fizično telo bolje odzove na spremembe, ki jih uvajamo, ker ni obremenjeno z fizičnim neredom. Fizični nered lahko povzroča stagnirajočo energijo. In gre pravzaprav za ustvarjanje harmoničnega okolja, ki podpira naš novi nivo delovanja, kar omogoča tudi, da se telo počuti bolj usklajeno in sposobno izvajati te duhovne in čustvene namere. In če si želite res vedeti, kaj je vaš naslednji nivo delovanja in kako ustvari to potentno energijo, da se katapultirate na svoj naslednji nivo delovanja, vas res srčno, srčno vabim februarja na oddih, sprosti se in uživajte, se pripravi na svoj naslednji nivo delovanja, ki bo potekal v Dominikanski republiki, kjer seveda bomo imeli tudi stik s Kiti in zato v bistvu z obiljem tega tropskega okolja, ki nam ga bo ponujalo soncem, vodo, vse, kar je zelo potentnega in kjer je veliko te življenjske energije noter, da lahko potem dosežemo to, k čemur si bomo prizadevali. Torej, zaključevanje na vseh treh naštetih področjih je zelo pomembno. Duhovno, čustveno, fizično. In ne da bi bilo vsako od teh področjih očiščeno in pripravljeno, če tega ne naredimo, ne, nas poskusi prehajanja na naslednji nivo lahko omejujejo oziroma doživljamo izzive na tej poti, večje kot bi sicer. Duhovno delo namreč pomaga ugotoviti, kaj je potrebno sprostiti, čustveno delo pomaga obdelati in opustiti omejujoče občutke in fizično delo zagotavlja, da imamo ta negovalni prostor in energijo in čudovito okolje, ki nam pomaga pri tem, da gremo na naslednjo fazo svoje rasti. Skratka, ta celostni pristop k zaključevanju je priporočen in šele, ko vse, kar nas omejuje, ozavestimo, šele takrat ustvarimo prostor, ki nas katapultira na naslednji želeni nivo in to se zgodi lahkotno, se pravi, dopustimo, kot sem rekla, da stvari pridejo k nam, da se enostavno zgodijo in potem se naprej pomikamo veliko bolj samozavestno, z veliko notranje moči in pozitivne energije in takšen plus deloven bo tudi moj konec leta, kajti smo na valu obilja in da lahko plujemo na njem še v prvih mesecih prihodnega leta, se mi zdi, da je take vrste priprava izjemno oziroma nujno potrebna.